V teh dneh Slovenija diha skupaj in povezuje svet. Razlog? 19-mesečni Kris, ki se je rodil z redko genetsko boleznijo spinalna mišična atrofija tipa 1. Znaki bolezni so se začeli kazati kmalu po Krisovem rojstvu. In prav na pobudo babice Irene so pri 6 tednih obiskali pediatrični oddelek bolnišnice Izola. Tako da, ko smo prišli v Izolo, ne mudoma so šli v Ljubljano, isti dan z rešilnim in potem smo 4.4. dobili diagnozo. To je bil moj najhujši dan v življenju. Jaz se spomnim samo ene besede moje hčere, ko smo bili vsi tlele, vsi zbrani. Je rekla samo eno, karkoli se zgodi z njim, karkoli bo, ali bo tak, ali drugačen, samo imejte ga radi. In od tam naprej dejansko mi živimo samo za njega. Življenje se je družini obrnilo na glavo. Ob upanju na uspešno zdravljenje pa se prepletajo različna čustva. Prvo je sreča, jaz imam ena čudna čustva. Je sreča, je strah, je bolečina. Ne vemo, kaj bo naprej. Vedno ti hodijo neke, imaš nekoga, tega hudička v zadi, ki te, ne, ti si lahko optimističen, ampak moramo biti tudi realni. Ni da rečeš, zdaj bo pa to naredilo čudež. Mi, če bo on dihal, če bo on normalno jedel, da ne bo prišel na sondico, da bo normalno odvajal, da bo normalno premikal rokice in sedel, smo že zmagali. Če bo pa hodil, to je pa... To, mislim, ne vem, kaj si bi lahko še želeli, ampak moramo biti dejansko realni. Letos aprila je ekipa Ubudi obiskala palčico, pomagalčico in dobrodelne škratke. Takrat je bilo društvo še v nastajanju. Danes pa stoji za malo da ne največjo humanitarno akcijo, ki se je zgodila na slovenskih tleh. Motor in gonilna sila društva je učiteljica razrednega pouka na osnovni šoli Antona Ukmarja v Kopru, gospa Larisa Štoka, ki smo jo z največjim veseljem znova povabili pred našo kamero. Zaupala nam je svojo pot do Krisa. Pomagali smo deklici pri zbiralni akciji za Maškov. Starši so se ob donaciji zbranih sredstev odločili, da bodo vrednostne tone plastičnih zamaškov podarili otroku z obale, ki potrebuje terapije in jim s tem omogočili pot proti boljšemu življenju. Povsem slučajno sem takrat spoznala tudi mamico Ano, Krisa, ki v očeh nosi eno posebno luč in klic po življenju, ki si ga ne nazadnje tudi zasluži. Ob pogovoru sva prečasi prišli do tega, da bomo začeli z neko posebno akcijo v ta namen. Akcija je hitro povezala celotno Slovenijo in odmeva tudi izven meja. Prepogosto življenjske junake iščemo v zvezdnikih, a pravi junaki živijo med nami. In takšni ljudje, kot je Larisa in njeni dobrodelni škratki, si gotovo zaslužijo največje spoštovanje. Dnevi so zelo naporni, čustveno izjemno obarvani. Donacije se vrstijo iz dneva v dan, iz minute v minuto. Donirajo ljudje, ki so naši tako imenovani dobrodelni škratki. Veliko donacij je takšnih majhnih, ampak danih iz srca in ravno te tudi veliko štejejo. Pridružujejo se počasi tudi razna podjetja. Zgodba je zelo velika, mislim, da je prerasla tudi nas. Prerasla je Slovenijo, ampak dokazali smo in dokazujemo, da skupaj zmoremo in prepričana sem, da bomo uspeli in na ta način pomagali Krisu in tudi drugim otrokom, ki si pomoč zaslužijo. Društvo Palčica, Pomagalčica in Dobrodelni škratki je mlado društvo. Tako je, Društvo Palčica, Pomagalčica je zelo mlado. Mislim, da praznuje drugi mesec obstoja. Hvaležni smo za izkazano zaupanje. To je povsem neprofitno društvo, humanitarno, dobrodelno obarvano, ki povezuje v svoje delovanje tudi ekološko obarvanost. Z mano je zelo aktivna podpredsednica društva Katarina Podgajski, ki bi jo morda v ta namen tudi pozvala, da bi še kaj o tem več povedala. Ja, želim poudariti, da vse stvari počnemo predvsem medve v najinem prostem času, kar se tiče zdaj Facebooka, donacij, pogodb, sporočil, to vse v popoldanskem času, ko prideva iz službe, iz šole.
Pomaga nam zelo veliko ljudi pri ostalih akcijah, pri pobiranju zamaškov, pri pobiranju starega papirja. Vsi nam stojijo ob strani, vsi so pa prostovoljci. Z društvom Palčica, Pomagalčica in Dobrodelni škratki Univerza na Primorskem že sodeluje, prav tako pa se pridružujemo akciji za Krisa. Letošnji pozdrav brucem in brucem, ki se bo odvijal v torek 1. oktobra na Titovem trgu, bo tudi dobrodelno obarvan. V skrinico društva bomo zbirali prostovoljne prispevke. Ko si pa z njim vsak dan, ko vidiš in ko vidiš, kako težko včasih diha, kako je vsaka, samo en piš je on, ima že vročino, po zimi sploh ne sme nobeden prihajati k njemu, niti na rojstne dneve otrok in tako naprej. Ko vidiš vse te stvari, se zavedaš, da ne govorimo, da ne more sedeti, da ne more se plaziti. Nekako greš naprej in upaš iz dneva v dan, bo. Je pa nekaj res, da od prvega dne jaz verjamem in jaz sem od prvi dan rekla, on bo legenda. On bo shodil, on bo govoril, on bo sedel.